Julija. Tako, v bistvu, povabilo na odr 180 je prišlo ravno v času moje selitve, po petih letih bivanja v Londonu, nazaj v Slovenijo. Tako da, v bistvu, vprašanje, kam, kaj sledi, je mogoče malo bolj odmevalo, kakor bi sicer. Ravno zaradi tega sem se nekako odločil, da bom prezentacijo zapakiral kot neko inventuro v zadnjih teh petih let. S podarkom na treh projektih, ki so mi še posebej blizu, ampak mogoče za začetek bi vse postavil v nek širši okvir aktivnosti v bistvu studija in mene. Ta lepo napačna. Mislim, da je spodna. Pred zadnjem do tega. Dobro. Torej, v Londonu sem učel v bistvu na študij in po dveh letih magisterija na Royal College of Art sem nekako hotel obdržati raven ta proces raznolikosti. Ukvarjali smo se z razno raznimi temami, z razno raznimi projekti in v bistvu to nekako obdržati tudi v sami aktivnosti po diplomi. Posledično so v bistvu tudi projekti po teh dveh letih ustali, upam, da v bistvu dosti raznoliki in iz različnih disciplin. In na eni strani so bili večinoma to izdelki neke širše potrošnje, predvsem zabavne elektronke, v tem primeru je pač to neka internet kamera z neko relativno inovativno sponko, ki dovoljuje pač pripenjanje na tako tanke laptop monitore kot večje namizne, naprej do nekih namiznih svetil, v tem primeru pač je posebnost mehanizma, da se sam zaklene, ko se lučno uporablja, do mobilnih telefonov, namiznih tiskalnikov, v tem primeru pač za domačo uporabo in tudi posledično bliže neki domači estetiki in jeziku, do celotnih setov kuhanj za večje stolpnice, ki jih proizvaja Samsung. Na drugi strani, poleg teh nekih pač strani naročnikov iniciranih projektov, pa vedno poteka tudi, oziroma mi je zelo blizu tudi čist nek raziskovalen proces, ki načeloma ni posledica nekega briefa naročnika. In v tem primeru v bistvu se to že začelo v prvem letniku faksa in sicer jih nam prišla en izmed največjih proizvajalcev tako imenovanih 3D printerjev, in vprašal sem nas v bistvu, kaj bi mogoče lahko še, zakaj bi lahko te stroje uporabljali še za kaj drugega, kot pa za samo izdelavo prototipov. In ker je sam proces relativno digitalen, je bil prvi korak pregled nekega programja, s katerim bi v bistvu neko to digitalno obliko lahko zgenerirali. Zdaj, če bi prosil v bistvu za filmček. V tem primeru gre za... V tem primeru gre v bistvu za... Je softver, v bistvu, ki se uporablja za specialne efekte v filmih. In kukor vidite, gre za simulacijo tekočin. Rezultat je bila v bistvu pač neka serija vas, kjer vsaka desetinka sekunda, oziroma vsak frame animacije predstavlja neko edinstveno obliko. Zdaj, kaj imam en primer s sabo, pač kako se to direkt prenese v fizikalno obliko. In to je bil prvi korak. V fizično obliko. In seveda, pač, kaj so neke omejitve obstoječega softvera in naslednji korak je bil dejansko, ali se da, in kaj zdaj mogoče zanimivo brati, da, ali se da oblikovati sam program, kar za oblikovalce je mogoče nekaj, oziroma za me je bilo nekaj novega. In posledica je bil stol, kjer gre za oblikovanje same strukture. Ta struktura v bistvu napolni neko predefinirano formo in kot vidite, podobno kot pri recimo človeških posteh je sama struktura gostejša v prostorih, kjer je obremenitev tudi večja. In to je bil v bistvu pač nasleden korak, samo oblikovanje algoritma, tako rekoč matematičnega. In nasleden projekt v bistvu je pa mogoče ta na neki mikroravni. V tem primeru gre v bistvu za plastičen kuli, ki je izdelen iz enega kosa plastike,
z vsemi mehanizmi za odpiranje, za izmenjavo te same tinte. In kot posledica v bistvu je sam digitalen proces tega razvoja nekako eliminiral približno, da mislim, da v končni fazi 11 različnih sestavnih kosov, kar vpliva in na reciklažo, glede na to, da je samo en material, kot drugo eliminira neke čas, ki se porabi za sestavo in podobno dalje. In v bistvu mogoče za konc je vprašanje, v bistvu, če je to končen konec mota, da oblika sledi funkciji. To je vse. Hvala.